Štiri generacije delav, sponov in padcev, štiri generacije zgodb. Letos so v vrtnariji Urbanek beležili stoletnico družinske obrti. Družinsko delo je na prvem mestu in vztrajanje v tem mestnem okolju, ki pa je, mislim, ljubezen do rastlin je pa nekako podedovana. In zdaj prve tri generacije so bili vedno moški nasledniki, zdaj pa četrta generacija je pa hčerka prevzela in mislim, da je to odlični izziv. Pa videli. Recepta ni pravi. Prvi pogoj za dolgoletno uspešnost pa je ljubezen do rastlin in občutek za ljudi, ki jih potrebujejo. Ravno zdaj, ko je stoletnica, pač smo obudili tudi to delo naših prednikov in vsekakor tisti začetki ali pa ono obdobje med obema vojnama so sigurno bili zelo težki. Vedno so se neke stvari spreminjale. Drugač pa jaz, kot sem to čutil oziroma v tistem mojem obdobju, ko sem jaz začel leta 1973, je bilo sicer, rastline so bile zelo iskane, tako da prodaja ni bila toliko problematična, bilo je bila zelo težko gojiti. Tudi zaradi številnih izzivov na stoletni poti so danes še bolj prepričani v svoje znanje. Kot nagrado za vztrajnost pa so bili deležni sprejema v kabinetu župana. Smo zelo počaščeni in veseli, ker vino iz stare trte nam kot vrtnarjem in kmetom na koncu ogromno pomeni in pravzaprav zdaj tako res spoštljivosti gledamo na to. Ja. Eno zelo lepo priznanje. Kot priznanje je naše najvišjo protokolarno darilo, torej steklenička modre kavčine, torej vina najstarejše trte. Povedal sem tudi to, da takšno prefinjeno dejavnost ohranjati v mestu, ki je šlo skozi številne viharje, je tudi nekaj izrednega in nekaj posebnega. Morda jim bo to motivacija za bodočih 100 let. Dejali so, da z enako spoštljivostjo delajo naprej.